Dobrodošli v kratke novice. Policisti uprave Novo mesto so ustavili avtobus, ki se je po dolenjski avtocesti vozil brez enega kolesa. 32-letni voznik avtobusa pa ne samo, da je mirno vozil brez enega kolesa, ampak policistom tudi ni znal razložiti, zakaj mu kolo manjka. Lahko bi poskusil vsaj kakšen izgovor, ne vem, mogoče kaj mi bo kolo, če imam torbo. No, če ne drugo, pa lahko vsaj mirno ugibamo, da ta na avtobusu ni bil edini kolešček, ki je vozniku manjkal. Katarina Benček, ena od nastopajočih v The Real Housewives Slovenija, to je nekaj na televiziji, je bila žrtev izsiljevanja. Pred časom je namreč naznanila svojo znamko It's Personal, ampak ko je kupovala domeno, se je zatipkala. Priložnost pa je izkoristil nekdo drugi, ki je kupil pravo domeno in jo Katarini ponudil za 1500 evrov. No, okej, to ni njih izsiljevanje, kot če nekomu rečeš plačaj ali znam tvoje podatke, to je bolj služenje na račun glupega folka kot Herbalife. Katarina je poskus hitrega zaslužka že komentirala. Ne kupim jo iz principa. Srečno, res mu bo koristila. A ja, brand sem tudi zaščitila. Tako da, good luck tudi s tem. Ja, Katarina, good luck tudi tebi v vseh tvojih bodočih podvigih. Mogoče je pa to tisto, kar rabiš, če hočeš pri nas prideti v kakšno oddajo. Uporabniki spletnih storitev Starlink imajo zadnje čase rahle težave zaradi mraza. Oziroma, če smo bolj natančni, zaradi toplote. Ker so satelitski krožniki po zimi greti, da se na njih ne nabira sneg, so se na nekaterih od njih začele zbirati mačke, da se grejejo. Ja, rešitev za precej običajen problem je sprožila enega drugega, bistveno manj običajnega in uporabniki niso sigurni, kaj storiti. Pa na živce jim gre verjetno, ko jih ljudje zafrkavajo. A, ne boš nič odpisal, kaj ti je muca pojedla internet? Na Kitajskem je več kot 80 nojev zbežalo iz lokalne kmetije in teklo okoli po cestah mesta Chongzuo. Video posnetki nojev, ko tečejo okoli po mestu, so se kar hitro razširili po internetu, saj gre za zelo nenavaden prizor. Mislim, kdaj ste pa nazadnje videli, da kdo na Kitajskem doživi svobodo? Okoljskim aktivistom v Franciji je uspelo doseči enega od njihovih ciljev. Avtomobilski oglasi bodo od sedaj naprej morali vsebovati opozorilo o uporabi primernejšega načina prevoza. Vsak oglas za avto bo tako moral vsebovati sporočilo kot v službo se raje peljite z javnim prevozom. Oziroma, za krajše razdalje uporabite kolo ali pojdite peš. Komaj čakam, da se podobno opozorila pojavijo tudi na drugih izdelkih in storitvah. Recimo na oglasu za počitnice. Letala obremenjujejo ozračje, a ne bi raje ostali doma? Ali pa na oglasu za hrano za dojenčke. Otroci onesnažujejo okolje, raje kupite rožo. Na Ptuju se je 88-letna voznica zaletela v trgovino z živili. Po neuradnih podatkih naj bi šlo spet za neuspelo bočno parkiranje. Dame, dejte prosim nehat, ker to je kot da bi moški poskusil roditi. Pač nismo narejeni za to. In za na konec, Ljubljansko okrajno sodišče je Zorana Jankovića in njegova dva sinova oprostila zaradi domnevne zatajitve finančnih obveznosti. Počasi bo treba Jankovića posvetiti, ker samo še Marija Devica je bila tako dolgo nedolžna kot ta tip. Afera farmaceutka, afera s krediti, afera stožice. Če mene vprašate, je ta človek svetnik, če je vse to na koncu res bilo brezmadežno početje. In to so bile današnje kratke novice. Da ne zamudite naslednjih, me spremljajte na Instagramu in se naročite na moj kanal. Pojdite v miru.